si zaklenila vrata? Kaj? Ne delaj se, če bolj gluha, ko si. Če si zaklenila vrata, te sprašuje. Od kdaj se pa ti za to brigaš? Justina, kaj pa denar si vzela? Pa saj si mi ti zjutraj dal denarnico. Ja pa pazi malo, ja pa kaj te delaš, kaj te mečeš svečo po tleh? Pa to delajo samo vulgarneži, pa to so nespodobi. A bi kdo mogoče pomagal pobrati svečo? Ja, najlepša. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospa. Pa je danes obletnica smrti. Jaz mislim, da je jutri. Kako? Sprašujem, kateri dan je obletnica. Danes, 65 let. Gospodična, pa vi veste, kako zgleda mrtev pes? Na svidenje. Na grob grema, tak dolgo že nisva bila na grobo. Rože, kupujema rože, rože, ko boš prišel, prinesi mi rože. Ampak prišne morajo biti rože. Prinesi mi rože. Kako dišijo, spominjajo me na pokojnega Ronualda. Hvala lepa. Ja, pa kaj te delaš? Kaj te noriš? Pa kak odnos imaš ti? Do hrti! Pa ti si? Pa to se ne dela! Takih rož ne boš nosila na pokopališče! Pa ti si nor! Rože mora biti lepe pa sveže! Če ni reda, ni sistema, ko sem še jaz bil v tamo. Vsak šrauf in cigar sem imel na svojem žreblo. Kaj pa delaš? Gospa, oprostite, nor je. Tako se ne dela, drožane. Rezla v glavo. Dajte mi, prosim, novih 7 let. Rože. Danes je 65 let, ko nama je umrl. Ronald, kot sin nama je bil. Kot sin. Pa tako je lepe, modre oči je imel. Da se ti spomniš, kak lepi moder rep je imel, ko smo ga poštriho na modro. Ja. To pa je zdaj ta pravo, to pa je. Ja. To bo zdaj vredno. Najin Ronald je zmeraj pogrizno cvetove. Franc. Nehaj vas zdaj nadlegovati, ljudi, greva zdaj na grob, najmo Ronualdo. Rože, rože, ko boš prišel, zmeraj prinesi mi rože, rože. Sudanu je spet vojna. Pa Bog se usmili. A mislite, da bo sploh daj tam doli v Sudanu mir? Pa Bener, kar je veselega. Glej, tu piše plesna predstava. Joj, kako smo včasih plesali. Prišli bi Zudanu plesati. Pa sami butli so tam doli. No, sami butli. Enostavno se ne znajo ničesar zmeniti. Prišli z mano plesati. Pa kradejo, tajkuni samo kradejo. Joj, kako smo včasih plesali, Franc, kak je bilo lušno. Taka negotovost je po celem svetu. A veš, da se vsako okroglo obletnico pomislim, da sem pa mija že tudi stara, ne? Poglej, pokojni Ronald je bil star pol leta. Pa kak se je bal avtomobilov? Sveda se je bal, če se ti iz tama prinesel tisti smrad po gumah in po švajcanju. Pa daj, pokaži ga ljudem, da bodo videli, kaj vse skriva zgodovina. Pa tako lepe modre oči je imel, pa res čudovit je bil. Najnrolo, najnsi.
pa naj en Ronald bi sigurno bil zdravnik ali pa odvetnik. Ja, tak je bil pameten. Marsikaj bi bilo iz njega. Poglej tam, tu je naj Ronald. Ronald, sem pridi, Ronald. Ja, kam greš? Ronald, sem pridi, kam? Sem ti, vidiš, sem ti rekel, da ne hodi od doma, sem pridi Ronald, ja, kam te gre? Pa daj uboga, očka. Pa boga, pa nič ne uboga, Ronald. Ne mara najo, Ronald, ne mara najo. Greva domov, kaj delava?